V duhu letošnjega leta se je tudi praznovanje olimpijskega dne v večji meri preselilo na medmrežje. Mednarodni olimpijski komitej je pozval vrhunske športnike z vsega sveta, da se vsi ob istem času, pri nas je bilo to ob 11. uri dopoldne, pridružijo skupnemu športnemu treningu v živo preko svetovnega spleta. In na ta način počastijo ta pomemben mejnik v zgodovini olimpijskih iger, kot tudi vzpodbudijo k zdravemu, aktivnemu življenjskemu slogu. Slovenske barve je v tem prepletu športne energije predstavljal dvakratni udeleženec olimpijskih iger, rokometaš Vid Kavtičnik. Vid, ki že vrsto let živi in igra v Franciji, je predan svojemu športu. A kljub temu se zaveda, da se življenje ne odvija samo na rokometnem igrišču. Zato se je tudi z veseljem odzval na pobudo in postal eden od kandidatov za člana komisije športnikov pri Mednarodnem olimpijskem komiteju. Člane komisije izberejo športniki v času olimpijskih iger. In ta del udejstvovanja Vida Kavtičnika je bilo tudi izhodišče za naš pogovor. Prvo bi se rad zahvalil OKS-u in zvezi, da so se spomnili name. Takoj sem bil zaradi tega, ker pač je to neka zelo honorable oziroma zelo lepa funkcija, da nekako lahko zastopaš celoten štab športnikov, ki so na olimpijskih igrah. Skozi svojo kariero sem doživel nekatere pomanjkljivosti kot športnik. Vem, kje recimo so problemi. Mislim, da je to res idealno, da bi mogoče nekatere stvari spravili na bolje. Ena iz večjih mojih točk je ta, da bi se nekako naredilo to izobraževanje športnikov, ki so na koncu kariere ali pa med kariero, kjer bi potem tudi mogoče lahko pomagali samemu Mednarodnemu olimpijskemu komiteju ali pa posamičnemu OKS-u v samih državah delati na določenem področju in se s tem nekako iz športnika preleviti v ta nek normalen svet in normalno življenje. Veliko športnikov ima strah menjati to kariero. Čisto po mojih izkušnjah, jaz sem rokometaš 21 let in je zelo težko nekako izbrati misel, da pa me čakaš drugo življenje zdaj. Na polno zdaj razmišljam o tem, kaj bom delal. En izmed projektov je bil business developer za eno slovensko firmo v Franciji, da bi njihov produkt spravil na francoski trg. Drug projekt je, da bi bil športni menedžer igralcem v rokometu. Potem je pa še veliko manjših projektov. Skratka, lanciral sem se zelo široko, da vidim, kako se bo stvari odvijale. Da če zaživi en projekt od tega, bom zelo zadovoljen in bom imel neko dobro izhodišče po športni karieri. In kako je doživel začasno popolno ustavitev športnih dogodkov in treningov? Pa jaz sem v bistvu tak človek, da gledam zelo pozitivno na vsako stvar, tudi če ne vem, kako huda na začetku traja, ne vem, kakšen teden, dva, da se pač uloviš v nek nov ritem, ampak mislim, da vsaka stvar se resnično zgodi z nekim razlogom. Imel sem več časa za otroke, delal šolo doma z njimi, popoldne se igral. Sem imel tudi srečo, da sem pač živel tik ob golf klubu, ki je bil zaprt zaradi te karantene in smo imeli res ogromno prostora. Smo nekako bili v naravi, uživali, se imeli radi. In kaj bi mu pomenilo slovensko rokometno reprezentanco uvrstiti se na olimpijske igre v Tokiu? Ja, vseeno. Mislim, če sklepam, da je to moja zadnje leto v karieri, bi si nek zaključek na olimpijadi bi mi pomenil res veliko, se posloviti na tak način. Sploh ne moremo pisati z besedami, kako zadovoljen sem bil, ko sem se uvrstil na prvo olimpijado v Atenah, drugo olimpijado v Riu. Če pa bi se nam uspelo uvrstiti še v Tokio, pa bi bilo to še lepše. Tako da jaz bom naredil vse, kar je v moji moči. Verjamem, da fanti na terenu z mano prav tako in se zavedam, da si tega želimo.